Ok, ko smo vam leta 2009 povedali, koliko pač pomembno je, da si odprete spletno trgovino, si je večina od vas mislila, jaz sem ful luška na trgovincu, not imam konc hudo prodajalko in folk ne bo začel kar kupovati prek spleta, ampak bo pač hodil gledat mojo ful cute trgovinca pa mojo konc hudo prodajalko. No, in kaj se je spremenil, a? Folk je začel na veliko kupovati prek spleta. V prvih 3 mesecih lanskega leta je folk kupoval tok prek spleta, oziroma dvakrat tok prek spleta, kot je kupoval leta 2009. Pa leta 2009 smo opravili 900 tisoč nakupov. Še starejši so začeli kupovati prek spleta. Come on. In to kar 6-krat več, kot so leta 2009. In sej vem, kaj mi boste rekli. Pač rekli boste, dali smo vam vetra, a ne? Ja, in prav imate, v bistvu dali ste nam vetra. Kuk pa zapravijo v teh spletnih trgovinah, a? Kuk pa zapravijo? Ogromno, ful, mucho, a lot. Puno. Vsak tretji v spletni trgovini zapravi med 100 pa 500 evrov. Škva je to 500 evrov? To je un ta vijoličen bankot. To je un, ki ga ponovat gledamo sam po TV-ju. No, in kaj se je spremenil? Spremenil se je to, da smo na veliko začeli kupovati prek spleta in kupujemo vse, kar nam prije pod roke. Cuni, hrana, igrice, letalske kart, hotele, najemamo avtomobile, športno opremo. Še avto se da kupiti prek spleta. Thanks, Elon. Zato, ker nam je lažje, ker je hitrejš, zato, ker ne rabim iskati parkinga, zato, ker pač lahko to naredim tudi, ker sem nestoširan in v spodencah. Ker lahko to naredim tudi v gatah. In če mislite, da je prepozen, ne vam takoj povem, ni prepozen, ni prepozen. Dokler se pač dnevno odpirajo nove in nove priložnosti in folk sam čaka, da bo nekaj kupil prek neta. Da pač moj nasvet je fucking jump on the money train, zato ker če navš ti, bo nekdo drug. Če hočeš zvedeti več, si počakiri naš blog spodaj, pa ne se pozabiti subscribe na naš YouTube channel. Peace.